Ok, nadaljujemo zdaj s našimi predstavitvami. Danes imata Tit in pa Marko in boste govorili o problemu vsote podmnožic. Zdravo, sva Tit in Marko in danes vam bomo predstavili nekaj o problemu vsote podmnožic. Zakaj pravzaprav gre? Imamo nek seznam števil, negativnih števil, lahko vsebuje kako, vsebuje tudi nič, potem elementi se lahko pomnožajo, skratka ni nekih omejitev, skratka morajo biti pozitivna števila, torej tudi z ničko, pa cela morajo biti. Torej imamo podan nek takšen seznam oziroma množico in pa neko število, okay, recimo, da bomo našli z vsoto, ne rečemo 7, recimo, in nas zanima, če obstaja kakšna podmnožica te množice, katera element, kateri vsota elementov se bojo sešteli v to našo dano število. Torej, v tem primeru tukaj, ne, želimo, da nam bo program izpisal true, zakaj, torej obstaja neka podmnožica, torej recimo 2, 2, 3, obstaja neka podmnožica, kjer je vsota element pod enaka 7. Zato želimo, da nam izpiše true. Če taka množica ne bi obstajala, bi pač da bi false. Torej, to je naš problem. Zdaj, če vam pokažem še nekaj primerov, naprimer, da imamo množico z 7 elementi, 1, 3, 6, 7, 33, 8 in 15, in želimo dobiti, želimo izvedeti, ali obstaja kakva podmnožica, katera vsota se sešteje v 16, bo naš program v tem primeru izpisal true. Zakaj, ne? Torej, obstaja, vidimo, da obstajajo celo 3 množice, ampak nas to načeloma ne zanima, kakaj so te podmnožice, nas sam zanima, če obstaja kakaj izmed takih podmnožic. Torej, nas sam zanima, ali obstaja kakšna. Ne zanima nas, koliko jih je, ali pa iz kakaj so in tako prej. Zanima nas sam, ali obstaja kakaj podmnožica. Podobno bi za spodni primer dobili prav tako true, ne? Torej, da bi podmnožica, ki vsebuje samo 33, ko se ima vsoto enako 33, v zadnjem primeru, kaj bi dobil true, false, dobila false, tako, ja, naprimer, tukaj vidimo, ne, da ne obstaja, nobena taka podmnožica, ne obstaja, nobena taka podmnožica, ki je vsota enako 5, tako da želimo, da na program izpiše false. Zdaj, na teh primerih, ko jih tukaj vidite, je bilo to precej enostavno izračunati, ne, kaj pa tukaj, ne, imamo množico s 30 elementi, tam je še nekaj zadnje, ne, in nas zanima, ali obstaja kakva podmnožica, ki je vsota enaka 1100. Ja, ne vemo, ne, mislim, težko je na prvi pogled tukle, aha, tole bomo da, no, pa tizga, ne, in tako naprej, ne vem, težko, jaz ne vidim zale nekega pametnega takoj algoritma, kako bi jaz tole ugotovil takoj, ko bi pogledal tole, ne. Ok, v tem primeru izhaja vse, da obstaja. Zdaj, kako pa sem prišel do te kljukice tukaj, bomo pomalo bolj podrobno povedal malo. No, se pravi, najbolj naivn pa preprost pristop je bil, se pravi, z brute force metodo. Se pravi, vsi vemo, da pač podmnožica ima 2 na n podmnožic, pa zdravo bi mogli še pomnožiti z faktorjem n, ker povečemo bi se šteli nove elemente, če bi vsakem koraku preverjali vsoto. Naprimer, izmanjšal bi pol pa, da bi lahko sproti preverjali vsoto, to sem tudi sam naredil, se pravi, da nismo vsakič novo seštevali, ampak če smo element dodali v našo podmnožico, smo kar pač vsoto samo povečali in smo na novo računali. Zdaj, če bi naprimer neko tako brute force metodo izvedli na našem majhnem primeru, naprimer, uporabili smo merilnik izvaj, se pravi, smo dobili čas, se pravi, nič sekund, pa celo taka funkcija nam lahko vrne tudi točno tako množico, kako množico se šteje v to. Zdaj, problem pa je, če mi uporabimo tak pristop na tisti množici za 30 števili, ali bo najedlo, ali pa ne bo najedlo.
V tem primeru se izkaže, da najde, ampak že algoritem traja, se pravi 13 sekund pa pol. Imamo že tukaj predstavo, do koliko števil pa lahko mi to preverjamo, da pa je bomo ne, v manjku minuti izračunanje vse možnosti. No, izkaže se, da v popravljen tudi teh 30 števil bi trajalo predolgo, ampak zato, ker je najde že prej, da se ne vidi ta 68, je tukaj nekaj 22 ali 23 element in sploh ne pregleduje naprej še ostale elemente, ampak že takoj prekine algoritem. Močno narisano, se pravi, že za 21 v najslabšem primeru bi za 21 števil že trajalo 5-6 sekund, eno in vidimo, da pa še eksponenta narašča naš algoritem in tukaj pri 25 je ne mogo računanje, kot že v bistvu sploh zmanjkalo prostora, ko mi mogo še vse zgenerirati sproti. Zato pač obstaja en algoritem Horowitz-Shanik. V bistvu jih obstaja več, ampak ne vem, jaz bom za začetek razstavil tega, ki je nekaj najbolj razumljiv, najbolj preprost za prikazati. Se pravi, da našo množico, tukaj se znam elementov, ki je nekaj 3, 1, 6, 8, 12, 7. Pa če imamo, na primer, do našo vsako enako 16. Algoritem pravi, da pa to razdelimo, se pravi, na pol našo množico. Zdaj, če je veliko število elementov, zdaj vseeno, ki je eden več, ki je eden manj. Teda bi pač tudi, na primer, odrezali in potem dobili tri elemente v vsaki naši množici. No, in zdaj na vsakem fazi uporabimo to brute force metodo, da zgeneriramo vse. In tu bomo dobili veliko manj teh podmnožic, ko pa če bi na celotnem seznamu generirali. Tudi bi to bi se pravi 2 na 6, da dobimo pa v bistvu 2 krat 2 na 3, kar je v bistvu za neke velike noje bistveno, bistveno manje. In potem zgeneriramo vse podmnožice, tudi bi bila potem prazna množica, pa trojka, pa tudi bi bila še enka, pa tudi še vse pare, 3, 1, 2, 3, 6, pa 1, 6, pa 6, in pa za vsako si isto sproti sranjujemo naše vsote. Se pravi, nič, tri, pa dva, ena, pa šest, pa štiri. Zdaj, če bi slučajno že tu naleteli na tem manjšem koščku na našo želeno vsoto, bi lahko algoritem že takoj prekinil. Če ne, pa to izvedemo še na drugi strani, na drugi polovički. Nekaj podobno je na domino, se pravi, vse to. 8, 12, 7. Torej imamo potem vsake to 30. Zakaj je bistveno, da imamo pa še zdaj dve manjši skupini podmnožic, pa njihove vsake. In zdaj pa šte rešitve lahko skupaj zlijemo, ker vemo, da našo vsako 16 lahko dobimo na več načina. Zdaj lahko dobimo kot 8 plus 8, pa kot 7 plus 9, ali kot kaj podobnega. In zdaj, da ne rabimo to preverjati spet vse možne kombinacije, najprej sortiramo vse te naše množice, glede na njihove vsote. Zdaj, tu bi potem, če bi sortirali, bi dobro na 8, 1, 3, 4, 6, 7, 9, 7, 9, 10, na drugi strani bo 2, 0, 7, 8, 15, 16, 15, 22, 21. Kaj potem naredimo, se pravi, sprehajamo se skozi obe te dve vsoti, kot bi rekel, ampak da pri eni gremo od najmanjšega proti največjemu, pri drugem gremo pa od največjega proti najmanjšemu. Prej pogledamo vsoto, se pravi, da imamo 0 plus 30, in če se štejemo, imamo več kot 16, zato tega zmanjšamo. In potem, ko imamo 25 zmanjšamo, pa spet zmanjšamo. Tukaj smo prišli pa do vsota 15, 15 plus 1 je pa manjše kot 16, pa to se premakljamo potem naprej in prijemo do vsote. Želena vsota 16, da lahko izpišemo, da lahko tudi izpišemo množico, lahko pa tudi samo vrnemo drugo. Prednost tega je, da pa še lahko tudi izpišemo. Zdaj, kakšna je časovna zahtevnost tega? Problem je v tem, da časovna zahtevnost bi bila bolj natančna na polovic. To je še zmeni eksponentna časovna zahtevnost, mi smo s tem pridobili veliko. No, izkaže pa se, da nekaj pa smo pridobili, ker smo našo
V glavnem, izkaže se, da vas na našo eksponentno funkcijo za naknade na nekaj 35, ne bi bilo v nekem istem času. V glavnem, ne bi bilo pričakovati, zato ker imamo 12 polovic, da bi lahko na mesto do 21 prišli, na primer do 41 ali do 42, ampak se ni čisto tako, zato ker moramo še zmerno sortirati, kar nam nekaj časa vzame, pa še pa za primerjavo vseh teh takih malih nejih se to še pozna. In nekih velikih nojih to, da se ne bi toliko poznalo. Ne, ja, naslednja rešitev, pa še rešitev z dinamičnim programiranjem, to se bo pa zdaj še tih poredno. Ja, kot je že Marko povedal, zadnji algoritem, ki ga bomo predstavila, je rešitev z dinamičnim programiranjem. Že včeraj smo nekaj povedali o tem. Smo povedali, da pri dinamičnem programiranju bomo ponavadi dva pristopa. Eden pristop je, da iz težjega primera počasi gremo proti lažjemu problemu, ki ga enostavno rešimo. To naredimo ponovadi s pomočjo rekurzije, ampak na pameten način. Zdaj, če ne bi to delal na pameten način, ne bi čisto nič pridobil. Bi bila eksponentna postavna zahtevnost, ampak obstajajo tukaj algoritmi, reče se minimalizacija, o tem še nismo veliko povedali, torej pridobimo pa s tem to, da rekurzije nam ni treba vedno klicati, če smo jo že enkrat prej klicali. Ker pri teh problemih, ko mi gremo iz nekega kompleksnega problema proti manjšemu problemu, ko delamo rekurzije, se ti problemi med sabo križajo in nekatere rekurzivne klice večkrat kličemo. Zato tukaj uporabimo memoizacijo, torej nekak skrajnjujemo te rekurzivne klice v neki tabeli. To je neka glavna ideja. Ampak to vam danes ne bom predstavilo. Jaz sem vam predstavil ta drugi pristop. Drugi pristop je pa tak, da iz nekega enostavnega problema, ta enostavni problem nadgrajujemo, gradimo, nekaj ustavljamo noter, dokler ne prijemo do tega našega glavnega problema. Torej, iz odspodje gremo na vzgor. Drugi pristop, torej to vam danes jaz predstavo, tukaj je glavna ideja, da generiramo na začetku neko tabelo. Ta tabela bo velikosti n krat s plus 1, n je velikost naše množice, s je pa vsota, ki jo bomo iskali. Zdaj, kaj bomo pisali v to našo tabelo? V to tabelo bomo zapisovali vse možne vsote, ki jih lahko dobimo z sprotnim podajanjem nekih številov množico. Pa bom zdaj tole vse pokazal, da vam bolj jasno. Okay. Imamo množico 2, 3, ki vsebuje elemente 2, 3, 15, 10, 6 in pa 7 in pa želimo izvedeti, ali obstaja kakva podmnožica, kjer je vsota enaka 11. Zdaj, tu sem jaz računal, da bomo tudi gor pisano in zatavljala, tako da zdaj bom tu malo jaz prepisal to tabelo tukaj. Zdaj lahko komentiram, torej naredimo najprej tabelo. Kot vidite, je v prvem stolpcu so vsi elementi iz te množice, medtem ko v prvo vrstico pa zapišemo vsa števila od niž pa do naše vsote. Torej, tako izgleda naša tabela. Zdaj pa, kaj bomo pisali tukaj v ta mesta notri tabele? Začnemo takole. Najprej ustavimo v našo množico število 2 in gledamo, katere možne vsote lahko naredimo s to dvojko. Torej, s to množico mi lahko naredimo prazno množico ali pa tako celo množico. In možne vsote, ki jih lahko dobimo torej z to množico, so nič in pa 2. Zato bomo v našo tabelo napisali true v tem primeru in v tem primeru. Zakaj? Zato, ker s to dvojko lahko dobimo true, torej, da to dvojko ne ustavimo v neko podmnožico, ali pa če dvojko ustavimo v to podmnožico. Torej, bo true tukaj in pa tukaj pri 3, pri vsoti nič in pa pri vsoti 2. Na primer, pri vsoti 1 bomo zapisali vrednost false. Zakaj? Zdaj, ker z eno dvojko ne moramo zgenerirati neke podmnožice, katera vsota elementov se šteje v eno. Kaj bom napisal pri trojke? Tako? Pri trojke bomo false, tako. Zakaj? Ker z eno dvojko ne
biti vsote tri. Podobno tudi za štiri, ker imamo samo eno dvojko. Zdaj, če bi imeli dve dvojke, bi na primer pa štiri, ki lahko tri napisali. Da imamo samo eno dvojko, da ga vse tukaj do konca bojo sami polci. Ker za eno dvojko lahko sam nič pa dva. Ok, naredili smo celo prvo vrstico. Gremo na srednji korak. Po našo množico dodamo tri. Zdaj pa isto gledam kot prej. Kaj lahko s to množico naredimo? Katere vse podmnožice in katere so vse možne vsote? A bomo nič lahko dobili? Nič lahko dobimo. Nič bomo vedno lahko dobili, zato je, ker pač iz neke množice vedno lahko naredimo prazno množico in vsota prazne množice je enaka nič. Tako da, na koncu bojo prvi stolte stule, bo vedno true. Enka, lahko dobimo iz dvojke in trojke. Ne moramo, res je. False, dvojka, lahko, trojka, pa še kaj druga. Ej, tako, vse ostalo bo po false. Ok, zgleda precej enostavno. Zdaj si pa zamislimo to, ne. Stavili smo že 50 števil noter. Ni važno, kje so. Torej, 50 števil smo že ostavili in imamo tale zapis. Kaj nam ta zapis pove? Torej, tukaj smo že ostavili 50 števil noter, našo množico, tabelo, in smo dobili te vrednosti. Kaj nam pove ta vrednost tukaj? Ta vrednost tu nam pove, da s temi 50 števili, ki smo jih do zdaj ostavili noter, lahko zgeneriramo neko podmnožico, kjer je vsota enaka nič. To je pač dosti logično, ker pač smo že tukaj umenili, torej vedno lahko zgeneriramo razno množico. Torej, ok, to je druge za to, zato ker obstaja razna množica, ali pa tudi, če bi imeli neko množico, ki se boje nič, naprimer, da smo ostavili tukaj, da je nič kot nič. Ok, kaj nam pove ta false? S temi 50 števili se ne da narediti nobene podmnožice, kjer je vsota enaka ena. Z drugimi besedami, tukaj ni nobene enke, ni v tih 50 števil tukaj, ampak to zdaj ni pomembno. Nekaj ta dvojka nam pove, tukaj ta trun od dvojka nam pove, da s temi 50 števili, ki smo jih postavili noter, lahko zgeneriramo neko podmnožico, kjer je vsota enaka dva. Mi ne vemo sicer, kakaj je ta množica, ampak mi sem vemo, da obstaja. Naprimer, lahko bi bila ta podmnožica sestavljena iz dveh enk, ali pa iz ene same dvojke. Ampak to nas ne zanima, ker smo rekli, da nas vam zanima, če obstaja kakaj taka podmnožica, nas ne zanima oblika. Mi sam vemo, aha, iz tih 50 števil, mi lahko zgeneriramo neko podmnožico, ker je vsota enaka dva. Ok, in enako bi vlada vse te, naprimer, naslednja mesta, naprimer 4, ko bi prav preko nas generirali, pa naprimer 9, ko tudi obstajajo take podmnožice. Ok, zdaj pa mi ostavimo noter število 3. Torej, naša množica, ki ima že 50 elementov, ostavimo noter trojko. Kaj lahko zdaj povemo? Kje lahko napišemo, kaj bomo zdaj tukaj napisali? Torej, zanima nas, kakšen bo algoritem, tako že, naprimer, nimo ravno korakov, kako bomo zdaj tule zapolnili to tabelo? A bomo število nič lahko dobili? Lahko, ker ga vedno lahko. Kaj pa enko? Enko ne, zakaj ne? Trojka ne more, torej trojka, ki jo dodamo noter, enko ne moramo zgenerirati, tako. Torej, mi bi lahko trojko zgenerirali, mislim, vse to trojko bi se lahko samo pomagali, če bi s prejšnjimi 50 števili lahko dobili vsoto minus 2. Ker če bi imeli neko podmnožico, kjer je naprimer vsota enaka minus 2, če bi dodala noter še zdaj trojko noter, bi potem prišla vsota enaka 1. Ampak vemo, da vsota minus 2 ni možna, zakaj ne? Ker imamo podano neko tabelo, ta števila so vedno pozitivna. Torej, minus 2 ni možno. Ok. Dvojko, bomo dvojko lahko dobili? Ja, zakaj? Ker smo jo prej lahko dobili. Tako. Vedno, tukaj velja, če smo prej lahko dobili, bomo tudi zdaj lahko dobili. Nekako, ok, bomo dobili, vedno še nemočno, da je to stran. Sedemko, mogoče, vedno bomo sedemko lahko dobili. Zakaj? Za štirke, tako, ker smo v prejšnjem koraku lahko dobili vsoto neko podmnožico, kjer je vsota štiri, tako, v tisto podmnožico bomo samo morili noto še trojko, ne, in bo vsota enaka štiri, tako. In dobimo nekak splošen algoritem. Tako,
splošen algoritem, ki pravi tako, za mesta, kjer je vsota manjša od tega dodanega števila, zgolj pogledamo zgornje vrednosti. Torej, če bi dodala 7 kogor, če bi dodala naprimer noto 7, za ta mesta tukaj ne sploh nimam teba neč narediti. Torej, sam pogledamo zgornje števila, ker ta 7 ne more vplivati na neke 6, 4, 3, ker je avtomatsko večja. Ne? Zdaj, za ta mesta, ki so pa, ki je pa vsota večja, od te dodane vrednosti, tukaj pa pogledamo ali zgorno mesto, če je zgorno mesto naprimer enako true, pa tudi spodno mesto enako true. Če je pa zgorno mesto enako false, pa se pomaknemo za toliko mest v levo, zatoliko kot je velika ta naša številka. Torej, tem primeru, če smo s prejšnjim, tukaj bi zdaj bilo true, ne, zakaj bi bilo true, s prejšnjimi elementi lahko dobimo vsoto nič, in zdaj, naprimer, če v tisto pa množico stavimo noter trine, bo vsota enaka trine. Zato dobimo nek splošen algoritem. In zdaj, kdaj končamo ta algoritem? Torej, mi lahko tabelo, naprimer, oziroma, kdaj mi vemo, a smo dobili to pa množico? Kako bomo mi vedeli, a smo prišli do rešitve, kako bo spisala naša funkcija true or false, mogoče vemo, kaj moramo gledati na koncu? Zadnji stolpec, tako. Zdaj, bomo gledali čim zadnjo spodno vrstico, ne? Lahko gledamo, vedno, ko pridemo do prvega truja, tako v zadnji vrstici, lahko končamo, zakaj, ker vemo, da bo potem tudi vsi od spodnji true. Tako da, to je nekak splošen algoritem. Dokler ne pridemo do prvega truja, v zadnjem stolpcu, ponavljamo to ta algoritem. Zdaj, nas se zgodi, da ne prijemo nikoli truja, takrat pač ne najdemo, nismo nikoli našli take podmnožice, torej bo pač program izpisal false. Torej, to je v bistvu tudi najslabši primer, ki se nam lahko zgodi, torej ne obstaja taka podmnožica. Tako bo tudi ta algoritem najdlje trajal. Ok, to je problem iz prej. Na hitro ga lahko zdaj še rešimo, bomo kar ustno naredili. Ni treba zapisno tega dela. Ok, to sem že prej napisal, to smo že prej nekaj detektirali, kot je prvi PDF vrstica. Pa zdaj dodamo naslednji element, 15, v našo množico, in gledamo, a se bo kaj spremenilo v tej vrstici? Ne, res je, zakaj ne? Ta 15 ne more vplivati na nobeno to vsoto, oziroma tako, kot sem že prej povedal, vsaka vsota je manjša od te 15, torej vedno gledamo samo zgornje mesto. Torej, bomo posod napisali isto, kot je v te tabeli. Torej, true, false, true, true, false, true. Vse bo isto. Ok, dodamo posledno število 10. Pa bo tukaj drugače. Bo kaj spremenil se. Kje se bo spremenilo, če se bo sploh kaj? Kar 10, ki tako pred 9, ko bomo vse napisali enako, torej zopet true, false, true, true, isto kot bomo tukaj. Samo pa 10, ki se bo spremenilo, a se bo, no, ne vemo še, a se bo, pogledali bi eno mesto višje, kjer bi bilo false. Ok, ampak moramo še pogledati 10 mest levo, torej 10 minus 10 je pa bliž nič, pa nič bi je true, zato bi tu napisali zdaj true. Kaj bi bilo po 15? Bilo false, ja, zakaj? Pogremo eno mesto višje, na tem mestu je false. Ok, če je tukaj false, gremo pogledati 10 mest levo. Smo na enki je tudi false. Če je na obeh dveh false, bo tudi tukaj false. To nisem prej, mislim, da povedal, niti. Torej, če je v obeh dveh primerih false, vzgor ali pa levo, takrat bomo napisali false. Če je pa saj eno z teh true, da pišemo. Podobno bi prišli, bi tudi vzal zdaj 6 in izkazal sebi, da bi zdaj prišla tukaj na zadnje mesto true. Nas veljah nekaj, da se preverimo. Tule je 11, ki je tukaj le false. Pa gremo za 6 mest v levo, 11 minus 6, kaj je to 5. Pri 5, ki je pa true. Tega true, da se true tukaj. In počamo algoritem. Ok, našli smo neko podmožico, ne vemo sicer kakla je. Lahko mogoče povemo, ok, 6 zagotovo vsebuje, ampak nas niti ne zanima. Zdaj, ker nas samo zanima, ali postaja kakla podmožica. Ok, na
Napisali smo true, končamo algoritem, program bo za true. Ok. Zdaj, tukaj vam še nekaj pogoče povedal. Ko sem jaz napisal sam program, sem dodal še eno vrstico zemičko, ki vsebuje same false, edino, kjer so enako nič je true. To sem naredil zgolj sam zaradi tega, ker postavimo noter prvi element, da je postopek enak od prej. Ne? Torej, pogledamo zgorno vrstico, torej zgorno število, oziroma zgorno vrednost, oziroma zgorno je minus levo. Torej, to sem naredil sam zaradi tega, da za prvo vrstico postavimo noter število, da nam ni treba posebej opisati tak algoritem. To bi lahko tudi spustil po drugačno pismo, jaz sem se tako zabral. No? To je nepomembno, da no? Se sam algoritem. Ok, časovna zahtevnost. O, MKC, zdaj, zakaj? Kje delamo, mi sploh kakve korake, kaj delamo? Pa kaj je velikost problema? Zdaj, tukaj je ful zanimivo, prej je bilo nekaj dva na neka eksponentna, tukaj ni eksponentne, pa od česa je sploh odvisna. Ne? Zdaj, velikost problema je očitno, da je nekaj zelo povezano z velikostjo te množice, se pa tukaj izkaže, kar je zelo zanimivo, da je odvisno tudi od vsote, kar pa prej ni bilo odvisno, ker Marko to algoritmo, tam je lahko imel Marko milijon, naprimer tudi vsoto, pa je vse delalo enako, ne? Tukaj pa ni enako. Zakaj ne enako, ker vedno moramo ustvariti tudi tabelo, in če je tudi, da je naprimer vsoto enako milijon, tabela bo ogromna. In bomo mogli narediti zelo veliko korakov. Ampak, ok, teh korakov, koliko primerjav naredimo jih NKC. Približno, no zdaj, pardon, ampak okvirno nekrat s, in to je bistveno manj, kot pa neka eksponentna časovna zahteva. Tako da, za kakve večje množice se vsekako tole bolj splača. No. Ja, Marko, dajem ti besedo. Ja, jaz bom zdaj šel še nekaj malega primerjave. Se pravi, prednosti pa slabosti teh algoritmov, se pravi, horolističani algoritem nam mogoče, da smo izpisali rešitev, ko smo prej napisali, da lahko obe dve množici, ko smo dobili, smo nas združili pa izpisali, pa deluje tudi za negativna števila, se pravi, če bi kakršno pole negativno število zelo dodali, bi to delalo, kar pri dinamičnem programiranju, to tabelo ne bi delalo, ker pač ne bi vedeli bolj, kam se točno premikati, ker bi lahko izpadli van iz tabele, če bi imeli neko preveč negativno število. Kar je pa slabost, je pa da imamo še eno časovno eksponentno zahtevnost, čeprav smo izboljšali sam algoritem, da smo pridobili neke možnosti za določene meje. Slabost je naše programiranje pa je, da je odvisno od željene vsote. Zdaj, tudi če razrišem par grafov, je tudi lepši. Vidi se, naprimer, tudi smo delali nekaj fiksne kaj, pa nekaj fiksne vsoti. In smo videli, da pač naš algoritem Horvitz-Shani za 35 števil dela 2 sekundi, da to so primeri v najslabšem primeru, se pravi, ko ne najde vsote. Medtem, ko dinamično programiranje s tabelo pač v 5 stotinkah sekunde vse to zračuna. Vidimo, da pač z fiksno vsoto 5000 lahko gremo celo do 8000 števil v naši množici, pa smo že ne, od 10 sekund, kar pač ni kaj zahtevno. Lahko bi pa na primer našo vsoto mi smo našo množico 800-krat zmanjšali, pa bi lahko našo vsoto 800-krat povečali, pa bi bil še vedno približno na 7,5 sekunde. Naše dinamično programiranje je v bistvu na linearno zahtevnost pri neki fiksni vsoti, oziroma na linearno zahtevnost pri neki fiksni velikosti množice. Tu se naprej vidi, da nekako linearno narašča. Tu so verjetno še nekaj bolj mali časi, pa mogoče še malo bolj te zamika. Tako tudi to, kar smo imeli za prvi. Ok, vprašanja? Se vam mogoče se je upozvala, če bi bila časovna, tuk se radi bila časovna za tema, se je zelo vejena. Nismo sicer to posebej, ampak verjetno bi se dalo sprogramirati. To je odvisno od vsoti. Mislim, da je to in, ampak če imaš te vsoto neko na sredini, dejansko pot volice, da imaš jih izločiš tako. Jaz sebi, naprimer, tam ne bi tudi primer, ko ni bila vrejena tabela, ampak je samo najdlo prej na vsoto, ker je bila pač vsota neka srednja vsota vseh elementov. Najdlo prej, ko pač bi imel
Dinamičnem programiranju, če vsota ne obstaja, se ne bo nič spremenilo. Zaradi tega, ker v vsakem primeru algoritem ne ve, kaj je post tem in v vsakem primeru bo naredil vse korake potem. On bo delal dokler ne bo na koncu prišel pojas. Mislim, če je urejena ta dela, to ne pomeni, da je kaj boljše to za naš algoritem. Zakaj? Naprimer, da imamo vsa števila od, ne vem, od 1 pa do 17, recimo, pa so lepo sortirana. Mi pa želimo dobiti, naprimer, vsoto, pa je sve. Če je taka mehna vsota, ok, dobro, to, če je mehna vsota, ja, pol bi se verjetno splačalo, ja. Ampak zelo je odvisno od te vsote, ne, kaj, če bi bila vsota 17, no, vse bi bilo hitre, ker bi 17 lahko dobili, kaj, od 9-ke pa 8-ke, zelo je zelo odvisno od problema, tukaj ne moreš vedeti, kaj se bolj splača, kaj ne. No. Smiselno bi pa vsekakor bilo, ja, da bi tabelo razdelili na mogoče na dva dela, da bi dal na tato stran samo tista, ko so večje. To pa vsekakor, ja, če bi, naprimer, če bi obstajala kakva podmnožica, bi zagotovo prej nadel, kot pa če bi bilo nekaj zmešno. To pa, ja, to se pa strinja. Ja. To pa bi bilo mogoče pametno narediti, ja. Ampak bi bilo mogoče, da se sam za to sortiranje tabele med mogoče na 20, bi že tukaj nekaj časa uporabil, no, ampak verjetno, ja, bi bilo postrejeno, še bi obstajalo. Sistem je bilo treba sortirati, ja? Samo razdeliti, no. Samo razdeliti in to je še linearni čas, ne, samo enkrat več čisto bilo. To je res, ja. Ja, bi se splačilo. Ok, a se, ko se pravi, omenila sta kot eno potencijalno recimo slabost, da se pri dinamičnem programiranju ne dobi množica, ki se stavlja to recimo vsota. Ampak se je res nam dalo eno samo ne rekonstruira? Se je da, tudi skratka, ko smo na nekem primeru, se pokazuje množičnost. Torej, pa dajmo nekaj pametne besede. To mora biti true. Zdaj pristopamo takole. Če je v zgori true in če je tukaj true, naprimer. Dodali smo naprimer trojko in ko smo dodali noter trojko, naprimer v zadnjem, ne bo bilo. Bo false. Mora biti false, ja. Ok. Če je v zgori false, pol vemo, da mora biti to tam noter. Ok, in ko gremo sem, se premaknemo v zdaj na to mesto in tukaj zoper gledamo. Če je tukaj true, naprimer, če smo to štirko zdaj vstavili, pol ta štirka ne bo noter, je res, gremo na to štirko. Če pa je bil tukaj false, pa bi bil takrat tako mogel biti tukaj true, ne, pa je ta štirka noter. Ja, se da, se da. Ja, dobimo samo eno kombinacijo, da tako algoritem, če ga do konca poženemo, dobimo vse, ja. Samo tak pristop mi ne vidimo. Mislim, če imaš več možnih podmnožic, pa to bo samo ena. Tako se bo vse. Ja, pač tu, na primer, tukaj bi se lahko zgodilo nekaj, ne. Če imaš na teh mestih? Na obeh mestih je lahko true, ne. In včasih lahko gremo na to, ali pa na to, mislim, lahko dobimo dve stvari, pa tega ne vemo, no, oziroma, ni eno ličnosti, no. Pač ja, vsako dolgo pa lahko dobimo eno množico iz tega, to pa, no, mislim, vse vemo, da postavite. Tako tudi pametno. Še kakšno vprašanje? Negativno število na posamec, ki je malo dobro deliš. Ja. In v množicu jih lahko damo, in v vsoti je lahko tudi negativno število. Potem, ko predinamične, niti pri vsoti, niti tam ne bi bilo možno, zakaj ne. Tako da nekaj se tudi razložim. Naprimer, imamo tabelo, da je 8 števil, naprimer, in ustavimo
naprimer, naslednjo število je to minus 15. Gremo sem, ne, ok, gledamo tole mesto, tukaj je false in potem moramo iti za 15 mest v desno, kaj bomo pa gledali. Nimamo kaj gledati, oziroma, vse se bi da spremeniti, da bi se da spremeniti, ampak tabelo bi mogli dosti veliko vzeti, ampak mi bi, da vemo, kakva je velikost tabele, ne bi bila odvisna od, ne bi bila odvisna od vsoti, ampak bi še te vsoti mogli dodati nekak verjetno minimum od tega zraven, pa še to je še več, vse negativne števila bi mogli, pač vse možne vsote bi že mogli, bi že mogli tukaj nekak naprej predvidevati, kakaj so vse možne vsote, no. Da bi se, seveda bi se dal, pa bi bila verjetno spet hitrejša predstista. No. Bi se dal, ampak tudi moj algoritem, no, tudi algoritem bi bil vse bolj počasnejši, bila bi veliko večja tudi samo tabela, ampak bi bilo pa še vse verjetno hitrejško po tisto eksponenta. No. Da bi se, tudi algoritem pač ne bi tako. Se pa da odšli, tako. Ok, še nekaj vprašanje. Ok, za moj primer imamo samo tisto tabelo, tako da nekrat se imam nekrat. O, nekrat bi za tukaj. Jaz sem študiral, da bi vedno skrenjeval v eno tabelo, to sem poznal vas vprašati na, torej, ja, mi bi lahko, nas zanima vedno samo zgornja vrstica, ne, ampak potem sem študiral, ok, potem bi si mogel skrenjevati, naprimer, kakva bo nova tabela, pa kakva bo stara tabela, če se bi ti skrenjeval, bi mogel delati kopije teh tabel. In na koncu, če naredim, mogel bi narediti nek kopije, če dobim nek kopije, isto, kot pa da naredim eno tabelo. Torej, no se to sem probal narediti, no pa verjetno, to je, kaj sem naredil. Torej, nas zanima vedno samo zgornja tabela, zgornja vrstica, zato je bila ideja, ne, da si vse podatke skrenjujemo samo v eni tabeli, samo v eni vrstici, ne, torej, nekaj se znam, samo jih tako so potrebuje, ne. Dve tabele rabimo, ne? Ja, dve tabele rabimo, ne, ampak... Sam kazal, samo referenci spremeni. Jaz sem, če... A ni tako, da če spremenim referenco, da potem ena se mi vedno zgubila, kako bi rekel... No, ok, višlo. Višlo? Ja, ja. Ja. Nekaj vičanje algoritmi pač treba se skrenjevati vse te tako od nožic in pač imaš dvakrat dva na eno polovic od nožic približno. Tako smo nekaj premanjali algoritmu, kako treba se skrenjevati dva na 23, dva na 24. Pod nožice pač moj računalnik ne bi zmanjkalo to sploh. Ne da se pa, kako bi rekel, kaj bolj pametnega narediti, zato ker še vedno rabiš pač vse podnožice, ne, da lahko pač potem primerjaš z ta drugo polovico vseh podnožic. Ok, še kaj? Dara, pa je, se zdaj prosim, če spomnite tisto ocenjevalne liste, potem pa bomo nadaljevali, ne, oziroma boste nadaljevali.